Posavski muzej Brežice je pač pristojen tudi za območje občine Kostanjevica na Krki, to je tudi naša občina ustanoviteljica in resnično smo bili veseli te pobude, da sooblikujemo program po prenovi nekdanje osnovne šole v Črneči vasi in že leta 2022 je nastala prva razstava Spomin na osnovno šolo. Sedaj pa tudi po obsežnem delu, dveletnem projektu, bi lahko rekli tudi razstava Črneča vas in Črnečani, se pravi o ljudeh, o njihovi dediščini in da je nastala na način sodelovanja s skupnostjo, se pravi gre za skupnostno razstavo. Torej predmeti so vsi tisti, ki so jih prinesli vaščani, ki so jih izbrali, da jih zaupajo temu našemu projektu. Seveda niso vsi, nekaj več kot 40, zbranih je pa več kot 100 predmetov, ki so tudi skrbno ohranjeni. Te predmeti, ki so pa na razstavi, so pa seveda tudi konzervirani in restaurirani. Pomembno je tudi dobro sodelovanje tako s skupnostjo, naprimer z Matejem Kuharjem, občinskim svetnikom, z Jožetom Stoparjem, ki je bil eden glavnih informatorjev in hvaležni naši sodelavki dr. Ivanki Počkar, pa tudi Stanki Glogovič, naši etnologinji, ki sta najbolj skrbeli za to, da je ta zbirka oziroma da je ta stalna razstava nastala. Oblikoval je Matic Stršar, veliko dela pa opravlja tudi naša konzervatorsko-restauratorska delavnica. Tako da gre za en tak krasen skupnostni projekt, ki bo upam še dolgo živel, tam, kjer mora biti, se pravi vasi, kjer je ta dediščina nastajala in naj bo tudi v tej vasi predstavljena. Snovna in nesnovna dediščina podedovana, ohranjena in razstavljena na mestu njenega nastanka ali uporabe, to je izpolnjeno poslanstvo Posavskega muzeja Brežice in tudi vaške skupnosti Črneča vas, ter tudi etnologije kot stroke, ki zagovarja to, da je treba dati dediščino, ki jo dobiš, dati tudi ljudem od ljudi za ljudi. No in na tej razstavi so v različnih predmetih, ki so jih prinesli vaščani, ob izbranih predmetih, tudi prikazane različne teme iz njihovega življenja. Gospodinjstvo, poljedelstvo, obrt, rokodelstvo in domače veščine, žganje apna, kuhanje oglja, predanje in pranje perila, živinoreja in paša, košnja, spravilo krme, transport in promet, verovanje, šege in copranje, vinogradništvo, hrami in zidanice, pa navsezadnje še vojna in bombardiranje, ki je zelo prizadelo Črnečo vas med drugo svetovno vojno in od koder so se potem dvignili kot Feniks iz pepela. Če pogledamo današnjo Črnečo vas, živijo tukaj delovni, uspešni in trdni ljudje, ki so jih izklesala stoletja trdega kmečkega dela. Od kmečkega dela so živeli, od kmečkega dela in pridelkov so se hranili in vse to je prikazano tako na razstavi kot v spremni publikaciji. Poleg tega je na razstavi tudi se vrtita dva videofilma. Prvi je iz leta 1966, ko so vaščani v osnovno šolo, tedaj ljudsko šolo, dobili prvi televizijski aparat in drugi je iz leta 1974, ko je bila obletnica Gorjanskega bataljona in ko je v vas prišla asfaltirana cesta in vodovod. Potem je pa tukaj še zanimivost, to njihova govorica, čačarska oziroma črneška govorica, tako da je naslov razstave Črneča vas in Črnečani zapisano, ta mehki č, ki ga izgovarjajo kot č in ga ne čačari ne znamo prav izgovoriti, je zapisano kot tj. Tako da je tudi v publikaciji in na razstavi uporabljen ta zapis. Spoštovani obiskovalci, dragi domačini in gostje. Prisrčno dobrodošli v Črneči vasi pred prostori
kjer je nekoč delovala osnovna šola. Tokrat pa odpiramo novo poglavje, prežeto zgodovino, spomini in skupnostnim duhom. Veseli smo, da ste danes z nami ob posebni priložnosti, otvoritvi stalne skupnostne razstave, ki so jo omogočili Ministrstvo za kulturo Republike Slovenije, Občina Kostanjevica na Krki in Posavski muzej Brežice. Vsaka razstava je potovanje skozi čas, prostor, občutke in zgodbe, ki jih ustvarjamo skupaj. Zato ni naključje, da dogodek začenjamo s pesmijo, ki je prav tako povabilo na pot. Pesmijo, ki simbolno odpira vrata, ne le v razstavni prostor, temveč tudi v svet lepote, povezanosti in preprostih, a globokih čustev. Dekle moje, pojdi z menoj. Pesem, ki z nežnim glasom kliče, pridi, doživi, odkri, poglej z novimi očmi. Naj bodo ti prvi toni naš skupni korak v zgodbo, ki se danes pred nami odpira. Zatorej začnimo slovesno in z občutkom v izvedbi naših nadarjenih otrok Tjaše, Nije, Reneja, Gaje in Naje. Izvolite. Hvala za to čudovito uvodno doživetje. Ta otvoritev ima poseben pomen, ne le zaradi vsebine razstave, temveč zaradi prostora, v katerem smo. Nekdanja osnovna šola v Črneči vasi je dolga leta predstavljala srce kraja. Kraja znanja, srečevanj in prvih korakov v svet. Z zaprtjem prostorov je prostor sicer utihnil, a nikoli ni zares izgubil svojega pomena. V zadnjih 5 letih je stavba doživela temeljito prenovo, ki ni bila zgolj gradbena. Šlo je za obnovo z vizijo, vrniti prostoru življenje, ga nameniti ljudem in vanj ponovno vnesti vsebine, ki povezujejo skupnost. S prizadevanjem občine, krajanov in kulturnih ustanov je danes stavba preurejena v večnamenski prostor, odprt za razstave, delavnice, srečanja in druge kulturne dogodke. Tokrat v teh prenovljenih prostorih odpiramo stalno razstavo, ki pripoveduje zgodbe o naši preteklosti, načinu življenja in identiteti. Z nami je dr. Ivanka Počkar, strokovnjakinja in poznavalka kulturne dediščine, ki nam bo razstavo predstavila. Prosim. Najprej sem hvaležna Posavskemu muzeju Brežice in direktorici Alenki Černelič-Krošelj za edinstveno priložnost terenskega raziskovanja, etnološkega raziskovanja v Črneči vasi. V vasi, kjer je pred 7 desetletji raziskovala etnologinja dr. Marija Makarovič, ki je bila leta 1956 že gostja na Črneški ohceti
in je spremljala vaške kolednike na njihovem obhodu po vasi. Pri 94 letih starosti je Črneča vas ostala v živem spominu in med najnim dopisovanjem je zapisala tudi Črneča vas je zakon. Jaz pa bi, če bi še verjeli v Coprnice, rekla, da me je Črneča vas zacumprala. Leta 1977 so tot raziskovali in zbirali gradivo tudi študentje etnologije Filozofske fakultete v Ljubljani pod vodstvom dr. Janeza Bogataja in pred leti etnologinja Jana Milovanovič. Leta 2022 Posavski muzej z raziskavo o stražnem stolpu in nato še o šolstvu in ljudski šoli v Črneči vasi. Črnečani ste neverjetni, osvojili ste me s svojo vztrajnostjo in trdim bojem za preživetje, z zagnanostjo in predanostjo, da ste po drugi svetovni vojni na novo zgradili vas in se otepli revščine, s požrtvovalnostjo, veliko skrbnostjo in prostovoljnim delom obnovili vam zelo ljubo staro šolo z razstavo o šolstvu leta 2022. In potem ste v šolo prinašali sadove naše kulturne dediščine, več kot 200 starih predmetov, da bi iz njih naredili razstavo. Odbrali smo jih nekaj čez 30, ki na razstavi skupaj z besedili in slikami spregovorijo o gospodinjstvu, poljedelstvu, obrti, rokodelstvu in domačih veščinah, žganju apna, kuhanju oglja, redanju in pranju perila, živinoreji in paši, košnji, spravilu krme, transportu in prometu, verovanju, šegah in copranju, vinogradništvu, hramih in zidanicah, pa o vojni in bombardiranju. O tem sem med vami raziskovala in nenavadno prijazno ste me sprejeli. Za mnogo ur, ki ste jih presedeli z menoj, hvala številnim vaščanom, ki ste me vedno gostoljubno sprejeli in potrpežljivo odgovarjali na moje vprašanja. Zizidovi, Zdragovi, Maričkini, Matinovi, Zemnikovi, Gorini Brajni, Justina Žulic Brajna, Zbrigovi, Matičkovi, Kuharovi in ne nazadnje mama Anica Stopar in Zdragov Joško, ki me je usmerjal in spremljal k ljudem in ki sem mu hvaležna za številne pogovore in občasno snemanje. Zdragov Joško me je peljal k ostankom poslednje oglarske kolibe. Z Olgo, Gorinjo Brajno sva obirali farovške hruške. Predstavili ste me začasnemu vaškemu prebivalcu, Srnačku Rudiju. Vse to in še mnogo drugega bodo jutri že prežitki Črneške in naše skupne kulturne dediščine. Rada rečem še to, da sem vedno s hvaležnostjo vstopala skozi vrata v domove Črnečanov. Vesela sem, da je iz vaših življenj in življenj predmetov nastala tudi publikacija z naslovom razstave Črnete vaši in Črnečani skupaj držijo kakor veriga. Tako vas je dojemal že Valvazor v slavi Vojvodine Kranjske pred več kot 336 leti in tako vas vidim danes. Na razstavi sta na ogled dva krajša filma. Prvi, ko je bil leta 1966, je Teva Ljubljana podarila osnovni šoli Črneča vas prvi televizijski sprejemnik, drugi iz leta 1974 ob obletnici Gorjanskega bataljona, ko je bil Črneča vas tudi napeljan vodovod in speljana asfaltirana cesta. Nekateri prebivalci čačarskih vasi, Črneča vas, Vrbje, Vrtača, Črešnjevec, Piroštrcu in Oštrc, komaj še ohranjajo svoj materni jezik, čačarsko narečje, ki ga na tej razstavi lahko poslušamo na zvočnem posnetku. S spoštovanjem do materne govorice Črnečanov sem njihov poseben mehčani glas Č zapisovala T-J, torej Č. Tega glasu niti nihče od nas nečačarjev ne zmore pravilno izgovoriti. Kaj šele v stavku, s katerim čačari preskušajo nečačarje. Tam o gori pod Krčičem jedna velika pečina.
in potem se vedno začnejo smejati, ker jaz tega pač ne znam, ker nisem čačarka. Pa še to. Zdravo Joško zaenkrat le sam zase piše spomine v svoji materni govorici in ne vedoč en za drugega sva ta mehki č zapisovala enako, s črkama tj. Razstava s publikacijo torej prinaša obilico pričevanj, fotografij, arhivskih in drugih virov prikazanih ob predmetih. Pa še zahvale, najlepša hvala sodelavcem Posavskega muzeja Brežice in mnogim drugim za strokovno pomoč in koordinacijo. Alenki Černelič Krošelj, Stanki Glogovič, Boštjanu Kolarju, Janiju Zakšku in Jožetu Stoparju, za konzervatorsko-restauratorske posege, ki jih ni bilo malo, in za pripravo gradiva za razstavo Nives Slemenšek, Piki Škerl in Roku Verstovšku-Tanšku, pa magistrici Mateji Jankovič-Čurič za jezikovni pregled, Maticu Tršarju za odlično sodelovanje pri oblikovanju razstave in publikacije, za tisk in montažo razstavne grafike Franciju Žarnu in odličnima mizarjama Branku in Toniju Liparju za izdelavo razstavne opreme, za podporo občini Kostanjevica na Krki in Mateju Kuharju, ki je bdel nad izvedbo, in seveda glavni organizatorici in koordinatorici razstave, naši dragi kolegici Alenki Černelič Krošelj. Hvala vam, dragi Črnečani, za vašo podporo in prisotnost. Dobrodošli vsi čačari in nečačari, Kranjci, Štajerci, pa mislim, da so tudi Ljubljančani in še vse posod drugod. Hvala vsem, ki ste si vzeli čas za vašo udeležbo. Hvala tudi gospej Počkar. Za nastanek razstave je bilo ključno tudi sodelovanje krajanov. Črnečan in Črnečeva skupaj držimo kot veriga o tem, kaj pomeni soustvarjati in biti del take zgodbe, bo spregovoril naš domačin in svetnik Matej Kuhar. En lep pozdrav vsem skupaj. Moram reči, da sem prav vesel, ko vas vidim v takem številu, čeprav je vroče danes. Mislim, da je danes ta dan, ko se spet piše en dan v zgodovino. Črnečev vsi slišali smo te datume, tako kot je bilo 22. Evo je danes 25. še zadnjo poglavje, avtoritev te razstave, ki nam je bila taka želja. Moram reči, da ideja se je porodila čisto na koncu te prenove, te šole in enostavno nismo vedeli najprej, kaj s temi prostori, ne? In na koncu, kaj če bi nekaj, kar imamo doma, kar imajo ljudje, ki bojo verjetno čez čas stran vrgli, pravzaprav nekateri sploh ne vejo, kaj to je, zakaj se je to uporabljalo. No in tako se je rodila ideja, da bi naredili eno tako razstavo, kako so se ljudje tukaj preživljali in živeli. Bili so težki časi, no, in ob otvoritvi so bili predmeti prenešeni, no, zdaj so razstavljeni, restaurirani z vsemi besedili, z vsem, kar je potrebno za en moderen muzej, eno zbirko. Tako da jaz bi se res v tej priliki zahvalil predvsem Alenki, Ivanki, absolutno tukaj je občina zraven, ki nam je držala hrbet in s finančnim delom in kakorkoli. Tako da vaščanom, ki ste sploh te predmete prinesli. Zdaj teh predmetov je ogromno. Mi teh predmetov nismo mogli vseh predstaviti. Mislim, imamo jih shranjene, imamo jih tako, kakor mora biti, ampak pač en del je ostal, en del bo mogoče kdaj drugič. Tudi prostora nimamo tukaj, Mi bi rabili še 2 takšne šole, tu predmetov imamo, Tako da v glavnem, res še enkrat najlepša hvala. S tem, ki ste prišli, nam pokažete, da pač delamo, mislim, da prav in v pravi smeri. Mi vaščani si želimo, da bo to zaživelo, z veseljem to pokažemo, z veseljem sprejmemo ljudi v vas, tako da seveda hvala še enkrat vaščanom za to potrpljenje.
Včasih sem bil verjetno tudi naporen, ker skozi nekaj hočem od nekoga, pa skozi moramo nekaj, meni kar ne zmanjka včasih idej, tako da zdaj vas bom pustil spet malo primerno, tako da ne bo, včasih mi že tudi kar na telefon, spet nekaj rab, tako da ja, se vem, gledali smo pa vedno za skupnost in ja, tako je prav. V glavnem še enkrat najlepša hvala, upam, da se boste dober danes počutili tukaj, tako da in lep dan še naprej, hvala. Hvala Mateju. Posavski muzej Brežice je bil eden ključnih partnerjev pri nastanku razstave in soustvarjanju vsebin, ki so tukaj postavljene na ogled. Z nami je direktorica muzeja, gospa Alenka Černelič-Krošelj, ki bo kasneje tudi uradno otvorila razstavo. Prosim. Spoštovani Črnečani in drage Črnečanke, kaj ne rečem, izjemno čast mi je, da stojim tukaj pred vami in predvsem snovalci tega izjemnega projekta, ki je dobil kar nekaj nagrad, Valvazarjevo častno priznanje, pa posebno priznanje Šole prenove, ki podeljuje Združenje zgodovinskih mest, prejšnjo Slovensko muzejsko društvo. Se pravi, ne gre za nek projekt, ki bi ostal samo med vami, ampak se ta vaš dosežek, vaš presežek res sliši daleč in naokoli. In mi upamo seveda, da bo tudi ta razstava, ta stalna postavitev pripomogla k temu, da bo vse več ljudi si želelo obiskati to vašo krasno vas, ne preveč, ker si ne želimo, da vas obiskovalci obremenjujejo, ampak da še naprej krasno in lepo živite skupaj in da ta šola, kot je bila vaše središče, vaše sidrišče, spet postane to oziroma to že je. Tako da ob vseh hvaležnosti, ki smo si jo že zdaj izkazovali, bi jaz mogoče samo eno stvar povedala. Lahko bi rekli, da ni naključij, če boste odprli to knjižico na strani 30, tam piše udeleženke gospodinskega tečaja v Črneči vasi in učiteljici, prva z leve, v drugi vrsti Rajka Počkar. To je Ivankina teta. Iz Ljubljane je prišla tako kot Ivanka. Tako da v bistvu nekako, kot vidite, poti grejo skupaj na pravi način in jaz vem, da je tudi zato Ivanki tako lepo med vami in ko nekaj narediš, ko pač zagotoviš en spomin, mogoče nekomu, ki je včasih pozabljen, pa ne rečem, da je vaša učiteljica pozabljena, ampak zdaj bo pa še seveda bolj živela. Vesela sem, da imamo možnost, smo imeli možnost ustvarjati to skupnostno stalno razstavo z vami. Hvala, da ste nam zaupali, kot je rekel Matej, predmetov je veliko več, vsi so varno spravljeni, ne bojo nikamor šli, je pa seveda, ko delamo razstavo, pač treba odbrati, treba je nekako se odločiti. Veste, da ni bilo lahko, če bi poslušali našo drago Ivanko, ona bi še več, Matic je pa rekel ne manj, kam bomo pa dala, vmes sem pa še potem jaz bila tudi to, da je prostor še za obiskovalce. Ampak jaz mislim, upam, da vam bo všeč, kako smo to vse skupaj sestavili, prilagodili prostoru, se spomnili na to, da je bila to učilnica in ohranili tudi tisto prvo razstavo malo v drugačni obliki, ampak v bistvu se mi zdi, da zdaj to nastropje res nekako živi to šolsko dediščino, živi vašo dediščino in verjamem, da obeta tudi lepo prihodnost. Najlepša hvala. Hvala vsem, ki ste svojim znanjem, vizijo in srčnostjo prispevali k temu, da Črneča vas znova diha z novo energijo. Za zaključek bomo prisluhnili še dvema pesmima, ki odsevate veselje in upanje. Mladi glasbeniki nam bodo podarili izvedbi Tri planike in vem, da danes bo srečen dan. Pesem, ki nosi sporočilo, da kljub vsemu, kar nas obdaja, lahko verjamemo v lepoto trenutka, v moč sreče in svetlobo dneva, ki je pred nami. Izvolite.
Na srečo, na srečo. Hvala še enkrat vsem skupaj. Zdaj, ko bomo šli na razstavo, v glavnem po razstavi imamo tukaj en sod in so tukaj tudi vse te knjige, tako da vsak si lahko eno odnese za spomin, za vse je, tako da brez problema. No? Tako da prej smo pozabili povedati, no? Tako da je pa vse zapisano noter, tako da kar ne boste danes videli, boste lahko še doma prebrali. Tako da. Naj bo današnji dan spomin na vztrajnost, sodelovanje in ljubezen do kraja. Hvala, ker ste del tega trenutka. Sedaj pa vabljeni, da si ogledate razstavo, poklepetate, se okrepčate in se morda spomnite svojih dni preživetih prav tukaj, med stenami šole, ker je znova postala prostor srečevanja.